Na Golico. Na Golico. Tako da. No, ampak ti kar gre. Evo. Kaj sem spet za rožo? To sem se kar zadrsal, pol nared. Jaz bi pa samo rada pozdravila Tomaša, enega najinega sledilca zvestega. To je Brane Pretnar iz Bleda. Danes se pa odpravljamo na Golico. Tole smo v Jesenicah zavil gor nekam v hribe. Bo to ni povedal kam? Planina pod Golico. A, in tukaj štartamo ali kako? Ja, tam se je začetek Savskih jam uparkiral, ki je konc tega Senkališa, Senkaške proge, pa gremo pa peš. No, super, evo. Nadaljujemo po takeli cesti, meni so take vedno všeč. To je pa še drugi del ekipe. Tjaša, Domen in seveda Liri, tamle. Lep dan bomo imeli, lep dan. A si že bil ti na planini pod Golico, Tomaš? Ne, nisem bil. Bil sem na Kepi. Narcise. Maja. Ja, bomo šli. Tole pred nam, ki vidite, je že Golica. No, tako da to bomo mi na hiter zrihtali. Tukaj smo zdaj parkirali. Ti, Tjaša, si že bila na Golici? Sem. Ene parkrat, ampak že zelo dolg ne. Tako da. Jaz pa še nisem bil, tako da sem prvič, je pa tle Kepa nekje bliz, na Kepi sem pa bil enkrat po zim. Ja. Na Golico se drugač največ hod maja, ko cvetijo narcise, tako da no, to bomo šli drug let. Ja. Ja. Parkirali smo pa tukaj, ko malo pred Savskim jamam, tukaj je v bistvu končna postaja te Senkaške proge. Kje pa gre ta Senkaška proga? Tukaj naprej boš videl. A ja, tukaj se pol pripeleš. Mislim, da ja, tudi jaz še nisem šla po tej poti, tako da bomo videli. No, tukaj bo sneg, bi jaz pa šel. Ja, to bi bil nekaj za... Tjaša pa Domen mene kliče, ta ne grem jaz naprej. Ta najbolj pogumen. Ja. Se tle je konc, veš. Je 14 metrčko, ne? Ja, tle je konc. Že konc. Jep. Hvala, nismo nekaj. Lili, pazi, da nam šno tu stala. Poglejte, kakšen super slap. Imenuje se Bašar, tle piše. In, lejte, zanimiva, kako je zanimiva tale voda. Po mojem, zato, ker je tukaj mrzla, pa kar taka malo drugačna zgleda. Evo, še z druge perspektive, slab. Tukajle sem pa naredil ful dobre fotke, tako da poglejte si na mojem Instagram profilu, najdete me po Tomaž Gorec. Res so dobre, pejte pogledati. Takele stvari grem ponavad pogledat, ampak bom šel nazaj gredi. Tako da mi še zmeraj nadaljujemo pot po gozdu. Je kar taka lepa pot. Čakamo pa, da sonček posije. Tukaj smo pa zdaj prišli do žičnice, ki gre do Koča. Sicer, ja, piše, žičnica obratuje, ne parkiraj. Tukaj so pa dve poti, ena je zimska, levo, desno je navadna. Mi imamo do Koče še eno uro, do vrha pa urco pa pol. Počas se približujemo. Tole, kar vidite, je že Koča pod Golico. Tukaj je ena lepa razgledna točka. Tlele gor še imamo, mislim. Čeprav še ni sončka, čeprav neki se trud. In bo, siguren bo. Lejte, tole so julici tam. Tole je dol, te vasi. Tako da, fantazija, res. Fantazija, to je en sam užitek, vam povem. Čakaj, na Golico. Na Golico. Kaj pa fletan, ja? Ja, malo več kjil pa imaš. Ja, sam to ni fair, Tomaš. Smo tik pred Kočo. Tole je neka Mokotova bajta. Lušna zadevca. Lejte, tlele gor je Koča. Tamle je Triglav. In... Lejte, sonček je posijal, a ne, fantastično. Uf, kaj lepo. Tole je pa že Koča na Golici.
In lejte, kakšna fantazija, sonce je posijal in lejte, tudi okolica, mi zdaj tukaj le gor je vrh, gremo na vrh, lejte, tam v zadju zasnežene gore, pogled na drugo stran bo siguran fantastičen, tole me čist spominja na to, ko smo šli en mesec nazaj na stol, lejte, stol je tamle v zadju in smo imeli tudi tak lep vreme in je bilo to neverjetno lepo, tako da nujno si poglejte tudi video, ta, ko smo šli na stol, link imate v opisu tega videa, pa nujno si pejte pogledati moj Instagram profil, take lepe slike sem objavil, na Instagramu me najdete po Tomaž Gorec in slike in videj in vse super, tako da pejte gor pa me zasledite. Evo, to smo pa zdaj že čist pri koč. Tjaša, si izvedla kakšno dobro novico? Sem. Mene je zelo skrbel, da mi gremo zdaj najprej na vrh, pa pol še le kočo pojest. In me je najbolj skrbel to, da se vrnemo, da ne bo več za jest. In sem šla noter in je en zelo prijazen fant rekel, da brez skrbi gremo lahko na vrh, da je še dost za jest in tudi tam lepiše, kaj je. Super stvari, pa odprti so pa do 9. Odlično, pa bomo tle malo posedeli na sončko, ne bomo hiteli v dolino. Definitivno, treba izkoristiti, ker je prav. Tule je res. Prijetno toplo tukaj, a ne? Vrhunsko, kaj na morju. Ja, top. Kdo bi si mislil, da bom 19. novembra na 1687 metrih, tako ura kaže Polarjeva, v kratkih rokavih. Neverjetno je. Vam povem, fantazija. Tiske, da nas ostal doma, mu je lahko žal res. Noro dobro, še 10 minut, 15 do vrha. Komej čakam, tam bo pa še lepš, tako da glej naprej. Edina malo nerodna stvar je tu, lejte, da je kje na trenutke blat. In se veste, pol ti drsi, pa tako naprej, ne. Ampak dobro, to je tudi moj problem, ker itak bi lahko šel tam. Ker ni blata, ne. Končne zadeve bi lahko tlele direkt gor udaril, pa bi še prej prišel. Tako da, ne bomo jambra zaradi tega. Zdaj pa lejte, tele zlate barve, to je meni tako fantastično, da ne moram povedati. No, zdaj pa mislim, da smo že zelo, zelo bliz vrha. Tjaša, daj ti meni razloži, kjero je tule vrh. Tule ta prvo, ali ono ta drugo, ali ono ta zadnjo. Aj, bo šel na ta zadnjo. Zadnjo, ja. Zdaj smo na tem sedlu. Sedlu. Sem pa prepričan, da je čez dober za pogledat. V Avstriji se zelo lepo vidi. Da vidimo, kakšna je Avstrija. E, fantastično. Ja, res. Tu je katera reka Drava? Lili. Evo, s Tjašo prispela, osvojila Golico. Jaz prvič, Tjaša, kolikrat si že bila gor? Ene parkrat že, v troštu sicer večkrat, zdaj že del časa. Kolikrat je bila pa že Lili? Lili pa mislim, da je danes drugič. Drugič, se je tudi ona, kaj štempla. Moramo ji nabaviti eno pasjo knjigico. Ti si se štemplala, zdaj se treba štemplati, tako da. A ja, zdaj, ker sem v bistvu, ja. V glavnem, ja, super je, neverjeten dan. A spedal, koliko je visok? 1835 metrov. Jaz te cifre tako hitro pozabim, tako da dobro, da vam teme, Tjaša. Še kaj zanimivo v Golici imaš za povedati? Enač, malo niže dol se nahaja koča, ko gremo zdaj pojest, pa... Znano po narcisah spomladna. Znano po narcisah, jaz sem ponavad zmeri maja, tako da v tem letnem času nisem bila še nikoli tukaj gor, ker se najbolj splača takrat iti, ampak... Pa zanimivo, tvoj oče nam je povedal, da je bila tamle koča včasih. Tamle koča, ja. Zdaj je sam še lukna, tako da drugač pa fino izkoriščena. Da vam še malo razglede pokažem, lejte, kako je to lepo. Tole dol, ki vidite, je Avstrija. Tam je na on stran stol, pa ne vajneš, to smo bili en mesec nazaj, tako da res fenomenalno, pa tudi vreme fenomenalno. Zdaj moramo pa samo še dol do koče pridati in tle si bom pa nekaj dobrega za jest prvošču in užival na sončku lepo. Ne vem sicer kako ustalam, ampak meni se nikamor ne mudi, tako da
kukr cajta bomo, bom zelo vesel. Še malo imamo do koče. Jaz sem se odločil, da grem kar tamle na tale hribček, gledajte naravnost, pol pa dol do koče po brezpotju, ker je blat. In ta blat drsi, pa mi takole čisto odgovarja, tako da grem. Evo, največji izziv današnjega dneva, kako pride dol. Nisem šel po pot, zato ker je blatna, sem šel tle po trav in padam, ker skozi padam, tako da se ne da, tako da zdaj sem nazaj na pot prišel in grem jaz lepo po poti, lejte se taj kar lepa. Una le tamle, lejte, ki pa uni grejo, ti se pa čez blatno pa padaš, tako da, evo, tle, še malo pa sem dole. Ko sem spet zarožil, to sem se kar zadrsal, pol nared, malo nared, malo na ruzak, se odbu naprej, tako sem se kar ene 3-4 metre dol pelil. Nevarno tule, nevarno, zaznort nevarno. Odlično. Sem videl, da skrlačen. Skrlačen, tudi pozabil sem posnet prej, tako da če tebe ne bi bilo, ne bi bilo to, je pa Richard. Pri nas imamo malo mama, drugačen ga naredi, ampak je ta odličen, malo drugačen, prav pa še klobasa, pa tudi super, tako da vrhunsko. Jaz imam pa želoček, pa Matevža, pa zelje. Pa ne, 19. novembra sem se za kremo za sončenje namazal. A misliš? Ja, lej, hočete. Na soncu je neverjetno toplo, se tam le zadi se ljudje, Martinčka na travci, tako da. Tako da, vrhunsko. No, pa dober tek. Hvala in enako. Jaz bi pa samo rada pozdravila Tomaša enega najinega sledilca zvestega. To je Brane Pretnar iz Bleda. Brane, pozdravljam. Brane najba je zelo redno spremlja. Zadnjič sem bila skupaj z njegovim sinom pa ženo, tako da sem prav rekla, da ga moram še takole pozdraviti. Upam, da tudi tale video pogledal. Pa hvala za spremljanje, Brane. Pa lep pozdrav na Bled. Hvala, Brane, tudi z moje strani za spremljanje, tako da... Počas se vračamo nazaj, sicer letja še čist sonček. Ampak tole bo zelo v roku, urce, urce pa pol, bo čista tema. Gremo pa po drugi poti nazaj, sicer ni bistveno druge, ampak meni zanimivo, da ne greš po isti. Tako da prav lepo je tole hoditi. Tukaj smo zdaj že zelo nizko. Tukaj je en sedlo, bi rekel. In lejte, to je meja Slovenija, Avstrija, dole je Avstrija. In piha, tako mrzla una, čist zimska, kar ne bo sneg začel padati. To je spomenik z druge svetovne vojne. Na tem področju so se strelili ameriški bombnik B-17. Štirje člani posadke so se rešili in sicer so jih partizanske kuririje pomagali, da so se rešili pred Nemci, so jih iskali. In še pred leti nazaj se spomnim, da je en od teh še velikrat prišel sem v Slovenijo, ki je rekel, da kakr da se je kle še enkrat rodil v nekaj taga podobnega. Super, hvala Toni za tole informacija. Evo, tle se pa pot zaprla. Bo treba pomalo pomatrati se, ampak bomo najdeli že kaj težjega, smo dali čez, pa bomo tudi tole dali. Aha, se je tamle, se že vidi, se nismo glih ta prvi, ki gremo tle, tako da sam paziti moram, da so tole svojo lepo jakenco ne raztrgam. Zaslinov sem jo že, ker sem pol, raztrgal jo pa res ne bi rad. Ja, evo, hiter pride. Ovir še kar ni konc. Lili, joj, Lili je vejo dobila v glavo, boga revca. Bo, Tjaša? Ja, tole je pa res kar izziv. Ja, lej, si si športenca. Ja. Ja, to pa nisem vedel, veš, ljubi. Ne vem. Jaz se bolj bojim, da si pajkic ne strgam. Jaz tudi na to sem gruntov. Ker se veš, ko popravijo, če se malo popraskaš, to sem se zacel. Pajkice se pa ne boje same zašile. Težko jih je zašit, da se ne bi še Tako da... No, ampak ti kar greje. Evo.
Merelke imaš čist lepo. Ja, čiste. To se kar spucala. Tole smo pa zdaj na eni planšariji. Predvidevamo, tole je hiška, kjer verjeten neki pastiri živijo, tam gor imajo živali, verjeten so jih že odpeljali. Smo pa na višini 1252 metrov. Je pa zelo lepo in tale hiška je fantastična. No evo, tu je ta planšarija. No, tle imamo pa do... Tle, ki imamo avto parkiran, pa še 40 minut. Prej, že pure hodimo, pa je pisalo 50, če se namotam, tako da se kar uleče. Evo, našega izgleda je konc. Boš to ni povedal, koliko smo naredili višinske? Je v glavnom 11 km smo prehodili. Ja. Hodili smo 5 ur, ampak se smo veš, se ustavljali, to je ustavljali. Ja. Samo kje pa zdaj vidim. Ja, zdaj imamoš, aha, heart rate, energy used. No, se to je. Altitude, evo. Ja, 1000 metrov. 1000 metrov, dobro smo. 1000 metrov višinske razlike. Dobro smo bili. Dobro smo. Dobro. Tako da, evo, fini izletek je za nam. Tako da, najbrž zaden letos takle hribi, a? Ja, če še kakšna sreča z vremenom topi. Ja, težka bo. Bolj na drug let gruntat. No, evo, to je bil tale izlet. Super, če mene vprašaš. Prav užival sem, tako da upam, da bo še več takih. Poglejte si tudi, kakšne moje videe, starejše, je veliko lepih, tako da poglejte, ukolikor niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, samo kliknete, naročite se pa zvonček, potem pa všečkajte, pa napišite komentar, kakšen se vam je zdel ta video. Nič, pozdravljeni, do naslednjič.